Si na Golici? TV Golica in AMC ti podarjata set vrhunske posode. Lep pozdrav, dober dan, cenjeni gledalci in spoštovane gledalke, tudi iz moje strani. Jaz sem ponovno na terenu, kot je zdaj že to znano, v naši akciji Si na Golici z glavnim pokroviteljem podjetjem AMC. Ponovno bom podelil dnevno nagrado in sicer sekljalnik podjetja AMC, kje se nahajamo. Samo še desno zavijemo in smo v ta pravem kraju, in sicer v kraju Kresnice. Zdaj, če ste iz tega kraja in če ste se seveda prijavili v našo akcijo, potem upam, da ste prav tako zdaj na Golici in vsekakor ostanite v naši družbi, kajti kaj kmalu lahko potrkamo prav pri vas. Slišimo se kmalu, do takrat pa lep pozdrav. Ponovno lepo pozdravljeni, zdaj sem že oziroma sva z predstavnico podjetja AMC, gospo Marjanco Cerar, pred vhodom Vernek 18 in obiskali bomo gospo Darjo. Jaz seveda upam, da je doma in predlagam, da kar pozvonimo, kajti tale sekljalnik imamo že seboj, že pripravljen, da ga podelimo. Bomo potrkali za vsak slučaj. Dober dan, lep pozdrav. Smo pravilno, z Golice prihajamo, našo akcijo Si na Golici. Jaz imam že za vas nagrado pripravljeno, ampak moramo preveriti, ali ste na Golici. Smo. Dajmo pogledati. Takole, evo, lahko vidite, Golica je prižgana. Tako, gospa, ker pridite tukaj, da vam lahko predamo nagrado, oziroma zdaj, evo, gospe Marjanci, da vam preda nagrado. Čestitam tudi v našem imenu. Hvala. Čestitam v imenu AMC Slovenija. Hvala, ker ste se prijavili na nagrado. Upam, da vam bo tole služilo, vidim, da imate otroke, tako da bo prav prišlo. Iskreno čestitke še enkrat. Hvala. Hvala. Povejte mi, drugače radi kuhate, koliko časa recimo porabite tak za en obrok, za kosilo, da ga pripravite? Glede na AMC-evo posodo, zelo hitro. Aha, imate tudi že AMC-evo posodo? Nekaj že imamo, ja. Tako da to nam pa manjka še. No, odlično, tako da zdaj pa bo vse v kompletu. Ja, dragi moji, a vidite, ni tako težko, samo na Golici morate biti in nagrada je lahko tudi vaša. Kako, kje se prijavite, pa vam bodo ponovno zaupali v studio. Mi bomo pa zdaj se še kakšno rekli in uživali. Lepo se imejte in uživajte tudi vi. Srečno. Si na Golici? TV Golica in AMC ti podarjata set vrhunske posode.